Evo, danes v Ljubljani, spet tukaj moji pirati, res vam iz srca hvala za vse, kar ste naredili do zdaj za mene. Na vsebinah bomo pa še delali, ne, Jasmin, vela? Kaj je najbolj pomembno sporočilo Zveze borcev mladim? Recimo, da malo starejši še nekaj vemo o tem. Najbolj pomembno sporočilo mladim, da delate za mir, predvsem za mir na vrednotah, ki smo jih gradili mi v času enobi. In mislim, da je Nataša tista, ki svojim širino znanjem in bitko za posameznika in marginalne skupine dokazuje, da je vredna mojega zaupanja. Ne morem kaj, da ne bi ob tem današnjem dnevu naj obe spomenila na skupnega prijatelja, ki je žal prezgode odšel. In ko si omenila ravno Matjaža, to je pa človek, ki bo za večno zapisan v mojem srcu in prepričana sem, da bi tudi kakšno pikro rekel na to, kar se danes dogaja na njegovi radioteleviziji. Tako, Nataša. Držimo skupaj. Jaz bom sam rekla, da sem te zato, ker ti verjamem. Hvala. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Hvala.